pozdravljamo maturantko tehničnega šolskega centra Nova Gorica Indiro Bektašević, ki se je po izkušnjah dela v avtopralnici odločila, da bo odprla svojo avtopralnico drugačno od vseh drugih, saj ponuja pranje avtomobilov na domu. Kaj želiš s tem doseči oziroma kakšne ambicije imaš? S tem želim doseči oziroma ponuditi ljudem nekaj novega, nekaj bolj privlačnega, ker bi s tem prihranili čas, ko bi jaz prišla na dom, nima prati in vse. In ambicije so pa nekaj prinesti v Slovenijo nekaj novega, ker si videl druge, na primer v Kanadi ali pa v Ameriki in pokazati, da lahko tudi pri nas imamo tako avtopravnico. In si pripravljala tudi na spremembe, ki bi jo verjetno vplivale na tvoje življenje? Ja, o spremembah sem se že pozanimala in vem, da jih bom tudi imela. Na začetku bo manj časa za me in za mojo družino, ampak pole zljate kot više izkušnje v vodstvu podjetja in nadzoru, pole si bo vzela preveč časa za se. Ja, na začetku se bojo verjetno pojavile težave in recimo se znaš s njimi spopasti in reševati. Ja, v težavah sem se tudi pozanimala in vem, da bojo tudi nastale za tako to, pač nekaj novega in ljudje lahko na začetku sploh ne bojo hoteli uporabljati moje storitve in bom morala tudi to njim približati, da narediti dosti reklame in tako. No, ko si že omenila storitve, koliko različnih storitev bi recimo ponudila? Imam avtopralnico na domu, v bistvu tako kot avtopralnica, recimo, ko pelješ avto, pač samo s to razliko, da mi pa še na domu ima pralje avto, recimo sesanje, poceneši, pranje avtomobilov, tako da nekaj lahko bomo na daljnjih letih tudi kaj spremenili, ker neke nove ideje so se že pojavljali, tako da o spremembah in tako bomo obvestili vse naše uporabnike in širšo javnost. Torej, čeprav razumem, bojo tvoje storitve zadovoljile potreb recimo po čistem avtomobilu, notranjost in zunanjost avtomobila. Tako je. Ker recimo pa za začetne investicije za Honda podjetja, od kje denar recimo, kje si už sposodila? Ja, na začetku zdaj mi bojo pomagali starši in pač banke. In nadaljno bom pač se dovoljena, ko pričakujem dobiček v te storitve. Torej boš glede na začetne stroške postavljala cene storitev? Ma, glede na pač stroške in glede na to, kakšne so cene v drugih avtopralnicah, tako v bistvu nekako tam postati sredino te cene, ne. Ne vem, še v bistvu moramo še preračunati in tako, ne. Torej zdaj nimaš še jasno začetku na... Ma, približno tako, da bo te avtopralnice na domu dostopne še še populacije prebivalstva. In recimo, bi želela celo življenje delati sama v te avtopralnice ali imaš neke cilje zaposliti čim več ljudi, razširiti podjetje? Ma, na začetku tak zdaj ne bom začela sam, ne v bistvu bojo starši, okrog mene, prijatelji in tako nekako bi bojo pomagali in razširiti moje podjetje tukaj po celi Sloveniji in tudi v tujino, tako da verjetno samo ne bom ostala, ne bom še koga tako. Predvsem pa je želja zaposliti tako čim več študentov, ne bojo lahko pač. Tako ko sem jaz, so mene zaposlili, da bojo lahko tudi z njim. Recimo pred odprtjo tega podjetja, verjetno moraš biti seznanjena o teh higienskih predpisih oziroma o varnosti okolja. Ja, to sem jaz osebno, pa tudi moji starši so šli, jaz smo šli na tečaj. Pač prebrali par knjih, ko smo jih tam dobili in tako da tudi čistila za avto in tako gledamo, da so, zdaj, ko imamo za naročiti, gledamo, da so okolje prijazne, tako da ne bomo menili. Kaj pa recimo glede konkurence? Konkurence zaenkrat tukaj v Sloveniji ni, tako da mislim, razen delih avtopravnic, mislim, da se ne moče se bati, tako da nekako. V bistvu, lepo si se zastavila ta načrt za zagon, za začetek. Kaj pa recimo, če se ne posreči, da recimo propade? Upam, da se to ne bo zgodilo, čeprav tudi na to sem se pač nekako pripravila, tako da ne vem, če se zgodi, imam še večer BL, zato je lahko prišel iz tega nekaj denarja ali še, tako da v bistvu ne bom preveč vlagala, na začetku bom zdaj minimalno vložila in pa ne pač,
Če bom vedela, da bo to šlo, bom pa več vlagala, tako da bankrot mislim, da mi se ne bo posrečil. Torej, za pogovor in obisk se ti zahvaljujem in ti želim, da bi imela čim več uspeha in sreče pri zagonu in pri poslovanju tega podjetja. Hvala vam za povabilo in hvala za dobre želje.